Okay, živijo spet. Pozdravljeni nazaj v dvorani na pogovoru z režiserko filma Uršo Minard in predsednico sindikata Mladi Plus, Teo Jarc. Živijo. Živijo. No, najprej Urša. Čestitam za film in za vse prejete nagrade in obima seveda hvala, da ste danes z nami. Mene je pač film res nagovoril zaradi tega, ker se v zadnjem srednješolskem letu ukvarjam ful s tem, kaj se mi bo naprej dogajalo, kako se sooča z odraslostjo in to, a ne. In obenem tako mi je ta odprti konc mi bil res ful, tako nerealno všeč in vlil upanje za naprej. Zdaj pa zate najprej vprašanje. Vem, da si pri ustvarjanju filma izhajala iz sebe, pa iz svojega razmišljanja, isto na podoben način o prihodnosti, pa če bi mi lahko samo malo več povedala o tem, pa v bistvu, koliko ste si vidve špelo podobni, če ste si sploh si, a ne, pa v čem ste si različni? Ja, jaz nisem umetnostne zgodovine študirala. Ne, veliko je enih podobnosti. Sej to je skor kliše, da prvi film vedno nekak narediš avtobiografski na nek način, pa črpaš iz sebe. Tukaj je velik zgodb tudi, ki se mogoče niso zgodile direktno meni, so se pa zgodile mojim cimrom pa kakšnim prijateljem. Pa tako, tako da je to neka kombinacija. Moji prijatelji, ki gledajo film, pa vedno kdo je kdo, tako nekak ugibajo. Tako da je to ena kombinacija enih dogodkov in ljudi, no, ki so bili okrog mene. Takrat, ko sem pisala ta scenarij, vse to je v bistvu izšlo pa iz tega, ker je to bila tudi moja dilema. Eno obdobje je bilo par let nazaj, ko so se res vsi v moji generaciji, jaz sem stara, koliko sem stara, 34 sem stara, tako malo za občutek, ko so se vsi selili v tujino, vsi moji prijatelji, ker naenkrat sem ugotovila, da se sam še na Skype-u s prijateljcami pogovarjam v živo, zelo redko sploh. In na srečo, a ne, imam pa ta poklic, kjer lahko te svoje dileme pa frustracije pa probleme rešujem na ta način, da jih poskušam uporabiti kot snov za film ali pa pač za scenarij. Tako da sem, tako no, moja dilema je bila, a ne grem v tujino pa poskusim tam nekaj početi ali pa mogoče glih to svojo dilemo uporabim za to, pa poskusim narediti film iz tega. In je bil to tudi potem kar en od razlogov, mogoče, da sem pol tukaj ostala, no? Ker se mi je zdel, ne, se mogoče pa lahko iz tega nekaj pozitivnega potegnem, a ne? Ker daleč od tega, da sem edina v tej situaciji. Veliki ljudje še, ko se te stvari sprašuje, pa take stvari doživlja, pa opažala sem, da se velikrat, ko se pogovarjamo z našimi starši ali pa tako starejšimi ljudmi, da jim sploh ni jasno. Pa zdaj se mi zdi, da je veliko več se o tem govori in da je to veliko bolj nekak jasno, da to tako je. Ampak takrat pa res ni bilo, ne vem, 2015 recimo. Sem nekak našla nek način, da sem te stvari uporabila za nekaj, kar lahko še nekomu nekaj pomeni. No? Tako da mi je bilo zelo lepo, da je to se tako posrečilo, da sem tudi imela možnost ta film dejansko tudi posneti. Mislim, si ful uspešno delo opravljanje, pač se vidiš, koliko je ful ga prišlo, tako da to ne. A ja, hvala, da ste prišli, res lepo, ja. Zdaj pa sam, a si dolg časa iskala igralko, se pravi špelo, ki bi točno to zaigrala, to, kar si ti predstavljala, pa zamislila? Sej, jaz se nisem točno predstavljala, kakšna bi ona morala biti, pa kako bi morala to zaigrati. Imela sem tak nek zelo sem hotela biti odprta, ker se mi je zdel, ok, bo pač prišla ena, ki mi bo zanimiva, pa bova skupaj sestavljala tega človeka. Ne? Čeprav so tukaj v dialogu eni stavki, ki jih tudi sem jih jaz že rekla, kdaj, ne, v življenju. Tako da sem potem, malo sem poznala pač te igralke približno te generacije, par let gor dol v Sloveniji, ampak nisem si znala predstavljati, kako bi funkcionirale v tej vlogi, tako da sem par takih, za katere sem vedela, da so res dobre, ampak so bile zelo različne, poklicala na eno poskusno snemanje in ena od teh je bila Eva in že takrat takoj pač sem vedela, da je to to. Čist zaradi tega, ker mi je bila pač sama po sebi zanimiva in se mi je zdel, ok, pa ker je imela neko trmo tako vse ful zanimivo, pa se mi zdi, aha, to bo nek element, ki bo tukaj dodal
to, kar ta zgodba potrebuje. Tako da je bila to pravzaprav zelo taka hitra, neboleča odločitev. No. Zdaj pa Teja, kako si pa ti doživela film kot posameznica, pa tudi nekako kot predsednica sindikata Mladi Plus? Ja, živjo. Najprej čestitke res za fenomenalen film. Jaz ga, sem ga zdaj gledala drugič in mi ga lahko vsak dan. Predvsem mogoče ja, tudi zato, ker jaz sem podobna generacija, kot ti, se mi zdi, da film res tako odkrito prikaže situacijo, v kateri je večina mladih, vsaj pač te naše generacije, od tega, da pač ja, naši frendi grejo v tujino, do tega, da nam mladi govorijo, da moramo delati za reference, do tega, da zaradi slabe situacije na trgu dela, ne vem, trpijo osebni odnosi, seveda stanovanjska problematika, ki se ne reši, a ne. Potem ja, ta absurdnost, ne vem, ali si diplomiral po starem sistemu ali po novem, a ne, mislim tako, toliko teh enih stvari, ki mislim, da je res zadela totalno našo generacijo in v bistvu ravno z vsemi temi temami se mi ukvarjamo na sindikatu Mladi Plus. Gre torej za sindikat dijakov, študentov, mladih brezposelnih in mladih prekarnih delavk in delavcev, torej vseh tistih, ki nekako flikamo različne zaposlitve, zato na koncu meseca mogoče zberaš denar in plačaš račune. In v bistvu, ja, no, vse te teme poskušamo mi naslavljati predvsem na nivoju politike, z namenom torej, da se nekaj spremeni. Pišemo, ne vem, članke, objavljamo zgodbe, uno, tretje, ampak mislim, da ta film je pa tako nam zelo olajšil tudi naša sporočila, ker kot rečeno, pove točno to, kar poskušamo mi skomunicirati. In včasih je to zelo težko prepričevati politike, koliko je v bistvu ja, biti grozen, neka pridna punca, ki si v življenju naredila vse prav, pa si se vse znašla kot brezposelna, a ne, in mislim, da ta film zelo realno to prikaže, no. Ja, jaz sem zelo vesela, da so se tako ene teme začele odpirati, pa da se je lažje o enih stvarih pogovarjati, no, mogoče potem, ko vidiš film. Tako. Ja, točno to je, ja. Ker kot rečeno, ja, včasih te neke statistike ne pomagajo. Ne. Tukaj pa pač ja, res lahko spremljamo življenje ene osebe in pač rečemo, po mojem, kar velik mladih, a ne, ja, to je v bistvu tudi življenje nas, a ne. Kakor si rekla, ne samo mogoče najo, ampak tudi pač naših prijateljev. Tako da ja, no, je pa seveda treba to te problematike rešvati skupaj z mladimi in pa pač ja, si zagotoviti ta posluh, no, ki ga velikrat v bistvu družba nima. Pred filmom si mi drugač rekla, kjer je bil tvoj najljubši del filma, ki naj točki, kaj špile reče? Aha, ja, vidim, so se to že malo pogovarjale. Ja, meni je v bistvu najlepš to ravno ta sprehod sredi noči, ki pač reče uno, ja, če bodo vsi šli, pol bodo pač oni zmagali, a ne? Da pač, ja, točno to, no, ker se mi zdi, da pač daje nek tak, neko tako upanje, da pač je vredno ustrajati in je vredno fajtati in se je pač vredno truditi in pač ni lahko, ampak mogoče pa pač ja, je lažje iti v tujino, kakor pač v resnici biti tukaj, posebej ko dvomaš in ko se ti porajajo te misli, a bi bilo boljše to tujino ali ne. In da potem na koncu prevaga, da ostaneš tukaj. Mislim, ne vem, no, meni se zdi to ful borbeni duh, se mogoče sem drugače razumela glavno junakinjo, ampak se mi zdi, da je ta borbeni duh, no, da je to, kar pač potrebujemo, širše v današnjih generacijah, predvsem v vas mladih oziroma še malo mlajših, točno to, no, da pač ustrajamo, ker mogoče pa lahko vplivamo na stvari in mogoče jih lahko naredimo malo drugačne in mogoče res ni treba, da vsi te kreteni zmagajo. Ja, ja, jaz sem tudi fajter, prav si razumela. Obstaja nek mit, da mladi pravzaprav smo pasivni, pa se ne znamo zaangažirati, pa delovati proti čemorkoli. Pa me samo zanima, če vidve pri delu z mladimi opažate isto, ali se vam zdi, da to sami mediji skušajo prodajati, kakor nek izgovor, zakaj? Meni se zdi to bullshit, totalen. Se opravičujem za grdo besedo, ampak to so govorili vsaki generaciji. Čisto vsaka generacija je poslušala, kako najprej, da ni dost zaangažirana, pa če se zaangažira, pa kako itak nimajo pojma, ne grejo raje v šolo, kot pa da tukaj zdaj protestirajo ob petkih, ali pa tako vse ne more zmagati, ne? In čisto vsaka generacija je poslušala, ja, ko smo bili mi mladi, smo bili pa, tako da, brez veze, mislim. Zdaj, je pa res, da marsikaj, se mi zdi pa v sodobni družbi,
marsikera sila se zelo potrud za to, da bi bili ljudje pasivni, pa da bi bili mladi pasivni. Ne? To je marsikomu v interesu. Tako da je tudi, verjamem, da danes še mogoče teži kot kdaj prej ne biti pasiven, ker moraš res prav potruditi, mislim, bolj se moraš potruditi, da se zaktiviraš no? na nek način, a ne? V resničnem življenju, ne pač na internetu. Tako da zelo spoštujem vsakega, ki se aktivira, pa ki ni pasiven, ne bi pa rekla, ne, sploh ne, da je to značilnost. Jaz ful občudujem to, recimo, vašo generacijo. Se mi zdi, da ste pravzaprav ful bolj občutljivi in tudi zelo pametni in mogoče malo hitreje reagirate na neke stvari, kot so ene generacije pred vami. Tako da sem optimistka, evo. Jaz tudi, vedno in absolutno stavam na mlade. Tudi, kogar so se mi to že prej pogovarjali, pa si rekla, ja, jaz sem zdaj pač v gimnaziji in me fur zanimajo te teme. In se jaz mislim, jaz ne vem, če so te teme povezane s trgom dela zanimale nas takrat tok. In se mi iz tega vidika zdi to fenomenalno. In kogar si ti pač omenila, ja, petki za prihodnost in v bistvu za podnebno pravičnost. Naša generacija pa pač, ok, razlike, samo pač ene par letno, da ne bo zgleda, kot da sem fur stara zdaj, ne, ampak počasih se tako malo počuti. Mislim, ja, jaz mislim, da točno to potrjuje, da je današnja generacija mladih izjemno aktivna. Je pa pač ko, kar mi opažamo, ker se predvsem ukvarjamo s trgom dela, je pa točno to, kar si tudi ti rekla, ne? Da nas pa želijo prisiliti točno to, da bi bili pač ponižni, tihi delavci in delavke, ki smo pripravljeni sprejeti karkol. V kar veliko lažji prekerca prisileš, kakor pa to. Nekoga, ki ima neko varno ja. zaposlitev, a ne pa neko socialno varnost. Ja, točno to, ker si pač odvisen od tega, ki ti takrat mogoče ponudi službo. In v bistvu, kar je kriza naredila v tem času, so je točno to, da nas je prepričala, da moramo sprejeti karkoli in da moramo biti hvaležni za to, da lahko delamo za reference, niti ne za plačo. Ker pač ja, so razmere na trgu dela res pač take, da so ljudje bili obupani in predvsem mladi. In mi se srečujemo ravno s takimi mladimi, ki ja, potem na koncu delajo volonterska pripravništva, ki delajo za ston ali pa ki delajo na črno, ne vem, za neke mizerne plače, samo zato, da lahko na koncu meseca preživijo. In seveda kapitalizmu in krizi je to ratal. Zdaj pa jaz mislim, da pač ja, je tudi na nas, da nekje pač potegnemo črto, ker v trenutku, ko bi pač vsi rekli ne, ko bi se kolektivno temu uprli in rekli ne, ne bomo delali za ston, potem je mogoče neka možnost, da se to pač preneha. Ker sistem nas velikrat cilj v biti pač ja, neke tihe miške, kjer ugajamo vsem in vsakemu in se ne borimo. No. Ampak če glihka je ta špil in duh, mislim, da ponovno pokaže, da se pač moramo fajtati in pač boriti naprej. Zdaj bi občinstvo mogoče pozvala, če imate kakšno vprašanje. Kdorkoli bi se opogumil. Mogoče je z balkona kdo, tudi gor se imamo mikrofone. Ne? Pa gremo naprej. No, jaz sem že prej rekla, da mi je bil konec všeč, predvsem zaradi tega, ker mi je vlil neko upanje, ker pač tekom filma imaš ti skozi ta pridih realnosti, ja, to pa to pa to se dogaja in bum, bum, bum in zdaj si z vsem tem obdan. Pa na koncu pa, ko ona dobi ta bajk nazaj, pa sem bila jaz tako, ja pač, tako, ja, dobila si ta bajk in ne vem. Me samo zanima, kako si iskala balans med realnostjo pa mogoče obljubljanjem mladim za nek boljši jutri. Sej sem imela, jaz, ta konc je doskrat tako ful stvar debate, kaj enim pa glih to ni všeč, da je tako odprt pa. Ampak jaz sem imela probleme s tem, kaj sem želela, da ni sam ta realnost, ki melje človeka, da je tukaj malo neke, ne vem, enega upanja, pa da tudi ta fajterski duh, da se nekje obrestuje na koncu, a ne? Pa čeprav gre za tako zelo malo zmago s tem kolesom. Tako da je bil ta konc ena stvar, s katero sem se dost ukvarjala, pa dost sem se spraševala o njej, ker tudi ni bil od začetka tak konc napisan. To sem par mesecev pred snemanjem sem napisala tak konc, prej bilo malo drugače, pa nam povedala, kako kaj sam slabš. In se mi zdi, da je glih to, a ne, če si ta duh, da je ene stvari, ki ti pripadajo, pač treba vzeti nazaj, pa tudi, če ne vedno na lep način. A ne? Pa moraš biti malo tak, kot je ta špela, ki ni čist vedno prijetna, ampak lej, tudi ne zaslužijo si vsi ljudje, da si prijeten do njih.
pa vsi sistemi. Pa tako. Tako da se mi zdi, da je to nekak dober rezime tega filma. No. Hkrati se mi pa zdi, da ni pa nerealen, ne? Da je to v bistvu vse, ok, ima nek simbolizem, ima to kolo in tako, ampak da vseeno pažam okrog sebe, da ko se postaviš zase, pa ko ene stvari poveš na glas, pa se enim stvarem upreš, se ne da vedno uspe, pa da si vedno zaradi tega na boljšem, ampak slej ko prej tako pride do neke spremembe. Pa če ne drugega, s tem spodbudiš ljudi okrog tebe, da počnejo isto in se to splača početno. Je vedno na koncu je nekaj pozitivnega pride iz tega. Čeprav mogoče takoj ne zgleda tako, ali pa je mogoče tudi vmes gre na slabš, preden gre na boljš. Tako da se mi zdi, da je to mogoče nek, ne vem, sporočilo filma, ali kaj. To se spremenilo konc, tudi drugače, kot si se ga najprej zamislila? Ali? Ja, zdel se mi je, mislim, tako kot je bilo najprej, se mi je zdel, da se prelepo konča in ok, sam ta realnost in se mi je zdel, da rab neki, nek tak, ne vem, punk moment na koncu, no, da more ta špela tudi mičken eksplodirati. In se mi je zdel to mogoče tak dober način, ker itak ne bi bilo logično, da ni tega kolesa na koncu, skozi se vleče to kolo in tako da ja. Zdaj pa te vprašanje zate. Pač špele se itak na vsak način trud dobiti službo oziroma pač plačano delo, ne? In me sam zanima, kako bi ti stališča sindikata, pač kako bi lahko pomagala špeli, pa kaj bi na njenem mestu storila drugače, če bi mogoče predstavila, kako je bila ona izkoriščena, pa če se bi se mogla zavedati, preden se je spustila vse to upadkoma. Ja, ok, torej ja, ravno kot sindikat dijakov, študentov, mladih brezposelnih, nudimo torej pomoč vsem tem mladim, ki šele vstopajo na trg dela, ali so pa brezposelni, ali so pa ja, neki prekarci. Torej seveda nudimo neko individualno pomoč, torej če ljudje potrebujejo čist nek pravni nasvet, če jih delodajalci izkorišča, če jih noče v resnici zaposliti, pa bi obstajali elementi delovnega razmerja in bi mogli biti zaposleni. Recimo, če delaš ti kot študent 8 ur na dan pri istem delodajalcu, ne smeš delati tam kot študent, ampak te morajo redno zaposliti, a ne, ker je to kršenje zakona. To je recimo čisto ena taka zadeva. Če delaš kot študent, pa je torej to čisto ok, ker gre samo za občasno in začasno delo, ti recimo pripada na 8 ur dela, ti pripada pol ure plačane malce, a ne, recimo take zadeve. Uvajanje mora biti vedno plačane. Čisto neke take konkretne stvari, pravne, ki se mogoče zdijo mladim včasih nezanimive, v bistvu mi poskušamo mladim predstaviti na razumljiv način. Jih torej informirati o pravicah, ki jih imajo v različnih oblikah dela in tudi v času brezposelnosti. Tako da mi to počnemo ali preko individualnega svetovanja, ali delavnic izobraževanj, ali v bistvu čist nekih kampanj. Tako da to, no. Kar pa potem počnemo še širše od tega, pa kar si mogoče tudi ti že malo omenila, je tudi pač v bistvu ta kolektivni boj. Ne gre torej samo za to, da se pač pomaga enemu in bo potem ta oseba morda zaposlena, ampak se mora včasih sistem spremeniti. Mogoče mora biti v tej državi še marsikaj drugega pošlihtanga, ne pa pač samo eni osebi pomagati. Ker pač po pravici povedan, mi lahko nekomu pomagamo s pravnimi zadevami, pa iztožimo ta denar, če je vam ga delodajalc ni dal, pa take zadeve, ampak ne moramo pa pač ja, zagotoviti mi, kot naš sindikat, dovolj stanovanj za mlade. A ne? Seveda. To je pač naloga države in občine, da seveda primerno skrbi za pač svoje nepremičnine. A ne? Ne moramo zagotoviti, oziroma kar smo mi recimo zagotovili, je točno to na sistemski ravni, da se je ukinal volonterska pripravništva, torej brezplačna oblika dela, torej brezplačno delo se je ukinal. To je recimo naš sindikat dosegel konc leta 2014-2015 in torej zdaj je vlada sprejela sklep, da nihče več ne sme delati za ston, torej za reference, ker je to pač absurdno in samo zato, ker smo mladi, to ne pomeni, da mi nimamo računov in da pač bi mogli delati za ston. Tako da potem se probamo boriti torej tudi na te neki sistemski ravni, da se dejansko spreminjajo zakoni, da se osvešajo tej tematiki, da se oblikujejo torej politike, ki bodo malo bolj prijazne do mladih. Fulje bo si to povedala. Še enkrat mogoče, če se kdo po gumu bi pozvala, vprašanja so zelo dobrodošla. Balkon? Ne? Balkon.
Ja, hvala. Mislim, kot rečeno, res ni bilo lahko in pač takrat je v bistvu država najbolj izkoriščala mlade, ker so recimo prepovedali zaposlovanje v javnem sektorju in se torej sploh ni več na novo zaposlovali, so pa tudi na ministrstvih po raznih uradih ugotovili, sami pa rabimo nekoga, da bo to delo opravljeno. In so tako množično mlade vabili, pridite delati za reference v javno upravo, tako po ne vem, nekih uradih pa po ministrstvih, tako 400 mest za volonterske pripravnike. In je torej država bila tisti največji izkoriščevalec zaradi pač varčevalnih ukrepov, ne, zaradi politike, ki so jo šla in je bilo popolnoma normalno, da so pač mladi dela za ston. In takrat smo bili mi zelo dilemi in smo govorili z mladimi in vsi, po pravic povedan, bomo pač kar iskreni, vsi mladi, ki so delali tako volontersko, ko smo jih vprašali, pa zakaj to počneš, a ti je v resnici cool. Vsi so rekli, uno, ja, meni je super, da vsaj nekaj delam. Točno to, da vsaj pač greš nekam vsak dan, ja, in se stuširaš in oblečeš in greš ven, in pa pač ja, za reference. Hkrati so seveda povedali, še bolj bi mi bilo, če bi bil plačan, a ne, ker nekako moram živeti. Ampak ja, na koncu je bila dilema torej, da pač mladi na neki strani so toliko obupani, da so pripravljeni delati tudi za ston in na drugi strani, da je to absolutno narobe. Da se pač tega resno ne sme. In pač ravno po pritisku mladih in mladinskih organizacij je bilo to pač možno. In to pač ja, to ni bilo dejanje, ne vem, ene posameznike ali pač nas parih, ampak pač ja, res množični pritisk mladih. In zato pač ja, mogoče nazaj na tisto vprašanje, jaz verjamem, da če se skupaj povežemo za te neke teme in se pač jasno sporoča, kakšne spremembe želimo videti, se v resnici da kaj spremeniti, no. Sam pač ja, nikoli ne smemo obupati, pa pač ja, mogoče pobegant nekam. Marsikaj se da, ja, ja. Ne gre samo za zakonodajo, ampak gre tudi za delovna mesta. Jaz mislim, da ta država mora ustvarjati primerna delovna mesta za mlade. Ni rešitev samo to, da se dobi delo v nekih gostinskih lokalih. V Ljubljani je 50 tisoč študentov, če sam ta primer dam, ne? A veste, koliko kvalitetnih delovnih mest potrebujemo? No, dobro, vsi ne bodo doštudirali. Skratka, veliko govorimo o zakonodaji, ampak mislim, da moramo govoriti tudi o razvoju, o delovnih mestih, ki so zanimiva za mlade ljudi. Mislim, da gre vse skupaj, no, se ne vem, ne bom odgovorila zdaj, ker nisem ta, ki bo to lahko naredil, ampak mislim, da gre tukaj, se mi zdi, pri vsem skupaj za neko pomankanje vizije, no. V državi. No, take splošne vizije, da bi sploh vedeli, kaj hočemo dosežiti, kdo smo, kdo hočemo biti, kakšne cilje imamo kot skupnost, kot družba in da bi potem imeli nek tak zelo konkreten plan, kako do tega priti. Mislim, da se vse stvari mičkem parcialno rešuje takrat, ko nekdo postane dovolj glasen, kot ste bili vi par let nazaj, recimo, in pa se tam ena malenkost reša. Ne? Ni pa, pravzaprav sam gasijo požare, ni pa neke take vizije, ki bi lahko poenotila nek večji del ljudi, pa mislim, da bi marsikdo bil pripravljen se potruditi za neko skupno dobro, pa če bi vedel, zakaj se truda. Ne? Sej, ne na zadnje so tudi naši starši v 80-ih mogoče imeli občutek, da vejo, zakaj se borijo, pa so se trudili za nekaj, a ne? Čeprav jim tudi ni bilo vedno najlažje. Ampak če pa ta vizija ne obstaja, pa mogoče moramo nadomestiti te ljudi, ki bi morali to vizijo imeti, ne? Pa najti nekoga, ki bo pač imel dost poguma neko vizijo predstaviti nam vsem. Še kakšno vprašanje? Ja, tamle vse. Sem vprašala, kakšna je približno razlika oziroma kako bi se reševalo problematiko, ker se mi zdi, da se ta pripravništva zdaj vedno bolj premikajo v delo v okviru diplomske naloge, delo v okviru magisterske naloge, nas veliko sploh v bioznanosti dela potem po 2-3 leta za diplomsko in magistersko in smo neplačani, čeprav je to v resnici praksa. Ja,
Okay. Praksa, če je torej praksa kot taka definirana, je lahko res plačana ali neplačana. Torej vsi, ki pač morate v času svojega izobraževanja opraviti prakso, je zelo odvisno od kolektivne pogodbe, torej tistega sektorja, kjer delate, ali je predvideno plačilo za to prakso ali ne. Če gre za pripravništvo in je torej recimo, pripravništvo je v nekaterih poklicih celo obvezno, temu se reče, da gre za regulirane poklice, to so recimo učitelji, socialni delavci, pravniki, zdravniki in tam mora biti v bistvu pripravništvo vedno, ali pa tudi, če ne gre za regulirane poklice, mora biti pripravništvo plačano in sedaj je pač določeno, da je plača pripravnika najmanj 70% plače, ki je bila predvidena za to delovno mesto, za katerega se izobražujete, kar ne sme biti nižje od minimalne plače. Torej, zdaj vsako pripravništvo mora biti plačano. Če vas kdorkoli, po domače povedano, nateguje, da pač ja, sve v redu, pač lahko je neplačano pripravništvo, ne temu verjeti. Res, pridite do nas, vam bomo pomagali, mislim vse take zadeve, zato to je pač res kršenje zakonodaje in potem se šteje, da gre v resnici za delo na črno. Vem pa seveda, se tudi mi to opažamo točno pri delu z mladimi, da so delodajalci tako zelo kreativni, da se potem pač spomnijo enostavno novega imena in temu rečejo uvajanje. In potem zakon tega ne predvideva, zato ker pač zakon predvideva recimo prakso, pa predvideva pripravništvo, a ne? Ali pa ne vem, delovne izkušnje. Nikjer pa ni potem jasno, ne vem, uvajanje. Tako da te zadeve se potem pač ja, res gleda glede na to, kaj študirate oziroma zakaj se izobražujete, kje ste in pač če imate kakšnekoli konkretno vprašanje, dajte se res obrniti točno na nas, ker pač mi smo ravno organizacija, ki vam pomaga pri teh zadevah. Tako da to no. Ampak se zavedamo, seveda, vsi še vedno od mladih pričakujejo, da bomo najbolj fleksibilni in bomo pripravljeni sprejeti karkoli. In statistike kažejo, da ja, v resnici mladi smo ena najbolj fleksibilnih skupin na trgu dela. Pripravljeni smo torej delati za ston, pripravljeni smo delati na področjih, za katere se nismo izobraževali, torej v drugih poklicih, pripravljeni smo se dlje časa voziti v službo, pripravljeni smo se dodatno izobraževati na delovnem mestu in pa pripravljeni smo delati torej za manjše plačilo. Tako da ja, mladi smo v resnici včasih mal premal zahtevni, no. Bi jaz rekla, dajmo se začeti mal cent, pa dajmo se začeti temu upirati, no, ker dejstvo je, da izkoriščali nas bojo toliko časa, kakor nas bodo lahko. Meni se ti sam še nekaj bi dodala, pa se ni direktno na to, ampak tako recimo, delo v okviru magistrske naloge, to sem zdaj pomislila, kaka dobra fora, ne, so si spomnili zdaj neko novo obliko nečesa. Ampak tako, to, kar jaz vem o teh, rečemo temu, množičnih organiziranih ali pa o teh, rečemo, sindikalnih praksah, je to, da je zelo dobro najprej vedeti točno, v kakšnem položaju si ti, v kakšnem položaju so ljudje okrog tebe in koliko vas je. Tako da se mi zdi, da je mogoče čas, da, in no, to vemo sam, če bomo o tem govorili, da se res malo pozanimamo, pa da zvemo, kakšno je pa zdaj stanje. Se pravi, ene stvari so bile onemogočene z zakonom, kako se pa zdaj znajdejo delodajalci. Ne? In mislim, da je mogoče treba, zdaj ne vem, kdo bi to lahko naredil, pa na kak način, ampak organizirati tudi eno malo širšo in mislim, da to pri vas zelo dobro zbirate in mogoče bi tudi bilo fajn, da se več ljudi začne obračati tudi na take organizacije, da sploh lahko detektirate, koliko ljudi ima take probleme, koliko je to razširjena zadeva, kake so zdaj te nove oblike nekih fint, s katerimi delodajalci pravzaprav mlade izkoriščajo lahko še naprej. Ne? Tako da mislim, da je zelo pomembno, da v vsaki taki situaciji vsak poskus še več ljudi okrog sebe ozavesti, da je to kot prvo narobe in da ni nujno, da je tako. Ne? In najti nek način, kako kot prvo, preden se sploh karkoli začnemo ukvarjati s tem, kako problem rešiti, kako sploh ta problem naznanti drugim. Se pravi, kako o tem govoriti, s kom govoriti, ker potem šele lahko dobijo ljudje občutek, ok, to je zelo razširjena zadeva, to ni zdaj en primer nekje. Ne?
Samo sekundo. Točno to pač, ja, mi sicer v naši ekipi smo seveda mladi, so pač dijaki, študentje, mladi brezposelni, ampak ja, mi rabimo točno te informacije, a ne? Dajte nam povedati, kaj se tam dogaja, prijte do nas, poročite nam, zato da pač ja, lahko potem odreagiramo, ker točno to pač ja, rabimo. Najprej se moramo informirati in potem pač povezati in potem ukrepati. Samo tako se bo pač nekaj spremenil. In pol tako, ko začneš malo govoriti, pa se s prijatelji pogovarjati, potem v bistvu gotoviš, da nisi sam, no? Da so te prakse kar tako dosti razširjene in misliš mogoče, da si sam v tej neki situaciji, ampak glih pol ugotoviš, da nisi. Ne vem samo opomnim, da na poti ven je pregledalo se tudi brošure od sindikata, ki je ful vse noter razložen in pač res predlagam, da si vzamete kakšno in si preberete. Ampak zdaj, da končamo neki pozitivni noti, bi vaju prosila, če mogoče lahko ti kot filmska ustvarjalka svetuješ mladim, kaj naprej, a se odločati za tisto, kar nas zanima, ali za tisto, kjer mislimo, da bomo dobili neko službo, a ne pa ti tudi, če bi se odločila za isto, pa če bi se danes mogla, pa tudi ti, če imaš še kakšen nasvet za mlade, kako, mislim, se si že ful govorila vmes, a ne, o tem, da se skozi na vas obračamo sam tako mogoče, kot neki samostojni posamezni. Ja, jaz bi se absolutno odločila za isto pot, seveda, ampak, no regrets, ampak ne, mislim, da je zelo nevarno biti preračunljiv. Zdaj vsi govorijo, ja, fajn, pa to programiranje, pa tega se je treba naučiti. Samo v resnici noben ne ve, kaj bo trg dela zares potreboval čez 20 let. Tako da, ne, zdaj tudi te velike firme, ki nam vsem krojijo življenje in nas manipulirajo, te neki tehnološki giganti zaposlujejo družboslovce po novem napolno, a ne, kar je bilo 5 let nazaj še, o ne, družboslovje, to je pa nekaj najbolj neuporabnega. Tako da, mislim, da je najslabše špekulirati, ker to se ponavadi ne obnese. Mislim, da je nekaj, kar je se mi zdi ključno za mlade, pa mislim tudi, kar je meni pomagalo, je tudi zavedati se, da šola ni vse. Da je šola ena zadeva, ki je super, kjer si je super izbrati neki, v čemer predvidevaš, da ali imaš neko strast do tega, ali te zanima, če pa tega ne najdeš, pa vsaj neki, v čemer si lahko dober. Ker tudi ni vedno lahko vedeti, kaj zares te zanima. Ne? Mi, ko to vemo, imamo srečo, bi rekla. Hkrati pa pač se zavedati, da je šola sam mehen košček pazla. Ne? In da je vedno dober, da te zanimajo druge stvari, da se pogovarjaš z ljudmi, družiš z ljudmi, ki delajo druge stvari. Da najdeš nek prostor zase, ki verjetno ne bo v okviru nečesa enega šolskega predmeta ali pa enega študija, ampak bo zelo verjetno nekje vmes. Ne? In da so poleg šole je zelo pomembna tudi ta neka življenjska izobrazba. No? In da je vedno dober tudi delati druge stvari, ki te zanimajo. Pa, ne vem, jaz sem vedno recimo fascinirana nad ljudmi, ki študirajo eno stvar, potem pa grejo, pa delajo na filmskem festivalu in, ali pa, ne vem, delajo neke druge stvari, ki so doskrat seveda volonterske, ne? Ampak ok, vsaj kratko trajne. In se mi zdi, da na ta način najbolj nekako ugotoviš tudi zares, kaj te zanima. Ne samo, kaj te zanima študirati, ampak kaj te zanima početi, najdeš neke svoje ne vem, ugotoviš, da zelo dobro znaš organizirati, to te noben faks v resnici ne nauči, niti te ne, ti ne more dati tega vedenja o sebi, da to znaš. A ne? Nekdo ugotovi, da je zelo dober v pogovoru, v delu z ljudmi, v organizaciji, v pisanju, v ne vem, različnih teh stvarih, no, v zbiranju podatkov in se mi zdi, da je to je ena taka zelo pomembna stvar, ki pa pač seveda se ne odraža v ocenah, ki se mi zdi, da so ena najbolj precenjena stvar na svetu in v srednji šoli in na faksu in povsod, ampak ki pa veliko bolj nekako prav pride v življenju. No. Tako da jaz absolutno mislim, da je pametnej se ukvarjati z nečem, kar te zanima, ker karkoli boš že delal v življenju, življenje je vsem dolgo, a ne? Pa velik enega časa je treba posvetiti delu. Pa če je to nekaj, v čemer lahko
ali vsaj deloma uživaš, ali vsaj vidiš, da si koristen, da nekomu pomagaš, da je svet boljši zaradi tega, ker ti to počneš. Ali da lahko vsaj nekaj prispevaš k tem, da je nekaj boljši, nekaj konkreten ga imaš za pokazati. Ne, pa tudi, če to pomeni, ok, boš nekomu naredil ful dobro kosilo, ali pa dober film, ali pa karkoli, se ni važno. Ne. Ampak se mi zdi, da je to veliko vredno, a ne? Da se zjutraj vstaneš in greš v službo z občutkom, ok, gremo nekaj narest, ki bo za nekaj koristno. Tako da mislim, da je špekulirati o tem, na katerem področju bo fino dobiti službo in zaslužiti denar, mislim, ne vem, sej ne vemo, kaj bo čez 20 let, kaj bomo s tem denarjem, ga bomo v grob odnesli vsi skupaj, ne vem, no, tako. Jaz se absolutno podpišem pod vse to, kar je bilo zdaj povedano. Ja, verjamem, da predvsem za mlade, ki se še niso odločili, kam bodo šli, je vedno ta dilema, uno, ja, a študirati nekaj, za kar pravijo, da je perspektivno ali ne. Mislim, ja, lahko vam tudi mi potrdimo, ministrstvo za delo je dalo ne vem koliko sredstvo v to, da bo naredilo študijo o bodočih potrebah na trgu dela. No, edino, kar so tam ugotovili, je, da ne znajo napovedati potrebna trgu dela, da se to spreminja, recimo, ko smo se mi upisovali, je bilo gradbeništvo, recimo, ful perspektivan poklic. O, glej, pol je pa prišla finančna kriza, pa je trajala ene par let, a ne, pa so bili vsi gradbeniki brezposelni. Pa je zdaj moji v bistvu prijatelji gradbeniki so vsi v Nemčiji, pa v Avstraliji. Evo, a ne, tako da res, vse te napovedi so pač, ja, res neresnične in jaz bi se tukaj pač strinjala, veliko boljše pač, ja, slediti temu, kar pač vas zanima, ker boste potem tudi najverjetneje malo lažje upravljali to delo. Mogoče ne bo vsak dan v službi najboljši dan vašega življenja, ampak je pa veliko drugače, če delaš točno to, kar je pač Urša rekla, to, kar te vsaj pač delno veseli. In lahko je to v času, ja, ko se še šolate, prostovoljsko delo in je super, da raziskujete svoje interese. In tudi prostovoljsko delo je super, seveda, in takrat je seveda, to ne gre za plačano obliko, ampak zato, ker gre za nek interes, ne pa zato, da vi nekomu ustvarjate dobiček. A ne? Tako da to je ta razlika med prostovoljskim delom ali pa pač, ja, delom na črno, kjer te ne plačajo. Tako da ja, no, mogoče se bo slišal kot nek kliše, ampak ni tako mišljen, jaz bi pač res sem rekla, da pač ja, dejte slediti temu, kar pač vas veseli in svojim sanjam, ker če ne bo mlada generacija upala niti sanjati, pač pol je bilo res škoda, no. Pol si robot lahko, a ne? Si ugradimo vsi čip in pol gremo Excel tabelce predstavljati. No, vem, imam prijatelja, ki uživa v teh Excel tabelcah in sem vesela, da je najdel to v življenju, ampak ni pa to za nas vseeno. Ok, no, rada bi se vam zahvalila za tale pogovor, pa hvala vam, da ste prišli tale film pogledati in ja, no, to je to. Hvala. Hvala.